Festival Kino na trgu, ki je lani potekal na glavnem trgu, je v krstni izvedbi navdušil obiskovalce. Tudi tokrat je bil odziv zelo dober. Druženje in kulturo pogrešamo od 15. marca, se mi zdi, da kar vsi, zato ker je to življenje nekako zastalo, ker je velika škoda. Jaz mislim, da se je treba potruditi, da je treba prisluhniti srcu in razumu, ki pravi, da kultura je tisto, kar nas je osnovalo, tisto, kar nam je dalo neke temelje. Korona je mal ta segment življenja spremenila, torej kulturnega dogajanja. Želja je bila glavni trg, ampak glede na trenutne pravila je tako, da prostor mora biti ograjen. Iskali smo en prostor, ki ga lahko pač zelo hiter ogradimo, oziroma tle imamo samo eno hod za zaprt, pa pač smo ograjeni in dostajamo v centru mesta. Lani je festival trajal 3, letos pa kar 7 dni. Tokratna novost so slušalke, ki jih dobi vsak obiskovalec. Slušalke so bile malo posledice birokratskih težav pri pridobivanju dokumentov za hrup, ampak na koncu se je izkazalo, da so nam zelo pomagale pri pogovoru z NIJZ-jem za dovoljenje, zaradi tega, ker dejansko zdaj vsi gosti se morajo nekako prijaviti, torej da lahko vodimo neko evidenco do 150 oseb. Zaradi slušalk ni nobenega hrupa v okolici, kar pomeni, da ne privabljajo na ključnih mimoidočih. Letošnje leto je sicer zelo težko za vse, ki se ukvarjajo z organizacijo dogodkov. Upimo, da gre celotna zadeva čim prej mimo. Je tako, da v bistvu mi, ko smo neki mali producenti za manjšimi dogodki, kot to, naprimer 100-150 ljudi, še ni tak problem. Malo bolj trpijo tisti večji festivali oziroma vse osebe, ki je zaposleno v tej industriji in pač v bistvu dejansko prvi so nehali delati, pa, kakor kaže, bodo zadnji začeli. Kino na trgu je na sporedu še jutri.